Tako, ura je šest, malo že česno, pa bomo začeli. Prisrčno pozdravljeni vsi, ki ste danes prišli v Hram kulture. Postala je navada, da večerna zarja popestri dogajanja v času praznovanja občinskega praznika. Torej je današnji večer posvečen prazniku naše občine. Pridružila se nam je tudi ročnodelska skupina Marjetice z razstavo svojih del, ki si jih boste lahko ogledali malo kasneje. Pridružil pa se nam je tudi pevski zbor Srebrni glas, ki nam bo zapel nekaj lepih pesmi. Vsa kultura društva upokojencev Sevnica je danes tukaj, torej tisti, ki ljubijo kulturo. Z nami pa je tudi predsednica društva upokojencev Ana Jelančičeva. Lep pozdrav. Naj se dogodek prične, vam pa želim, da uživajte. Srce zadrhti, a se več ne vrti. Vlako več je že uporaščen, tudi žuboreče vode ni. Slišal se je pesem tvoja, ki nikoli ne umre. Mlel si moko, belo rjavo, dal kruha, smo imeli. Kamni v otoku šepetali, o dneh preteklih časih. Stari mlin čarobni si spomini, ki pričaral si mi mlada leta, ko prvič tu sem objel dekle. Veš srečen, kot da svet sem objel. Čas hitro teče, a in ti ostajaš tu. Z lepimi spomini, kaj bi dal, da čas zavrtiš nazaj, da pričaraš mi mladost, čase stare, zašepeče, tiho, ohranjal bom spomine, mi odgovori, a mladosti
vrniti se ne da. En lep dober večer. Nocoj nam ne bo dolg čas. Jaz smo si danes vzeli čas v spomin na razgibano občinsko dogajanje. Tudi mi podarimo nekaj skromnih trenutkov in se družno poveselimo. Le kaj sicer bi čas brez vas, brez nas, brez našega življenja, brez norega hitenja, bi gotovo nam in njemu bilo dolg čas. Slovenka sem, Slovenka bom ostala. Dokler ne bom v tej domači, žlahtni zemljici pristala. Življenja ni nikjer brez truda, znoja. Hvaležna sem za vse, kar na domačih tleh mi omogoča rodna gruda moja. Naj vztraja in še dolgo biva tot moj in ves slovenski rod. Naj znova in znova iz korenin vzklije in si v življenje utira lastno pot. Naj se ne ozira preko meje, češ, tam drugače sonce greje. Ponosna sem, ker upam, da bom nekoč deležna v domači zemljici počitka. Svet gori, plamen sika do nebes, ogen požira življenje, srka njegovo kri. Krik zemlje je stajal soncu, oblaki nebo so prekrili. Treskalo je, treskalo, kot da bi hotelo umiti dušo. Iz megla koprene staja senca polja žita, polja upognjenega klasja. Svetloba pronikne megla zaveso, prelije baru ples na žito, dvigne klas v glave, spoznaš, saj to dušje polje. Prebudimo se, odstranimo okove preteklosti, sedanjosti, ustvarimo prihodnost, drugače nas začni. Zora, svitanje upanja, svitanje smelosti življenja, svitanje vsega, svoboda. Sevnica je moje mesto. Iz gradu graščak nas opazuje, se po mestu razgleduje. Grajski vrtnar vinograd čuva, da Frankinjo ptič ne opluva. Leva se ozirata v dolino, gledata te stare in mladino. Tam poročna je dvorana, zunaj znotraj obsijana. Na občini župan kraljuje, se za dobro občanov poteguje. Spodaj davčni je urad, tam ne gre nobeden rad. Pri Vrtovšku pravično se salame ocenjuje, da jih sveti Nikolaj ne kaznuje. Pred ognjem čuva svet Florjan, da dom ne bi bil požgan. Kdor hoče za sabo se lahko rekreira, da okoli pa so se mu sal ne nabira. Zraven je še balinišče, poleg njega pa stranišče. Kamni zdravijo nam Savo, kdo to razumel bi pravo? V ambulanti pa skrbijo, da ljudje jim ne zbolijo. Trije vrtci, šole tri, lepo za otroke se skrbi. Da tam mladi brez skrbi v službo hitijo, v domu za starejše poskrbijo. Tudi vlak se tu ustavi na naši železniški postaji. Na hribu kraljuje sveti Rok, on zavetnik je Rok in No.
Šmarjo, sveta Ana in Marija, skrbita, da v mestu ni polomija. Od žemlje do šivanke v trgovinah se dobi, Merkator, Špar, Hofer za to poskrbi. Gostilne za vsakem vogalu stojijo, za prazne želodce poskrbijo. Športna dvorana in bazen namenjena sta vsem ljudem. Društev nas desetine imamo, še stari se na univerzo podamo. Vsak večer se nekaj dogaja, da rajanja ni ne konca, ne kraja. Zadovoljni smo tu ljudje, saj nam kar dobro gre. Vse najboljše, moja Sevnica. Le kdo ne bi rad bil tu doma? Večer, Sevnica, ne stražijo te visoke gore, v meglo odete sive skale. Čuvajo te griči zeleni, strto vinsko prepleteni. Mogočen grad vidi nad teboj, v temne valove zre pod seboj, ki prinašajo davne spomine prebivalcev Savske doline. Pomladi si kot mlada nevesta odeta v belino razkošnega cvetja. Poletju si vsa razigrana, v vročih nočeh neprespana. Nato se v jesenskih barvah zbudiš, sladkim grozdjem se okrasiš. A preden se leto izteče, te narava v kristale obleče. V belini snega se bliščiš, a vendar se kmalu na tihem želiš, da te iz zimskega spanja zbudi topel vetrič iz južne smeri. Spomini. Ko prvič sem videl te, zelo ljubil vate se. Podaril sem svoje ti srce. Živela dolgo skupaj sva, srečo si delila, drug drugemu dala vse. Otroci najeni, sreča so. Ko pogledam, jih vidim te. A usoda drugače vtela je, ni te vzela je. Na ramo glavo naslonila si, zajokala, zaprla svoje črne si oči. Vedela si, da za vedno boš odšla. Vsak dan prižigam svečo ti, gledam sliko, kot da pri meni si. Zdaj čas rane, bolečine celi, po licu solze mi teko, rahel toper, veter jih suši. Srcu je toplina, kot da si ob meni. Za vedno ostala boš ob meni, kjerkoli bom. Vsega lepo s seboj, pozabiti se ne da. Ajdovski gradec. Z ajdovskega hriba zre oko, oko davnine, življenja pradomovine. Telo mu je zrušeno, požgano, ostale so le korenine. Korenine se prebudijo, obudijo spavanko mladostnini, še pet listov dreves hladne sence, žubor voda z letih posode, toplino stopal v dnevu izrečenih besed. Poje o življu svojih dni, preživetih lepoti, radosti, zavetju topline razgrajenega doma. Govorijo, kako pridivjale so horde, odkrile bivališče, ljudi pregnale, nik dom požgale, uničile domovanje. Slep zdaj zre na odkopane korenine, na kamen s kamnom povezan zid. Zavetju dreves odkriva nive in vinske griče. Zajema, objema nov svet, novo življenje. Novo življenje zvedave mladine. Premoč ega, pesti in besa narave ob nemoči ljudi. Ni ravno prijetno zreti v vojne grozote, ki se dogajajo v svetu. Betic njih dirigentov pa nihče ne omehča. So kot zveri brez duše, srca, polni ega, moči, pohlepa in zla. Mar ni že narava dovolj kruta, ko pobesni, pred očmi vse odnese, poplavi, zasuje,
in pomendra. Se ne zmeni za nemoč obupanih ljudi. Je tokrat naši Sevnici bilo prizanešeno. A kdo ve, kakšne načrte za prihodnost v svojih nedrjih skriva? Pomislim, kako srečni smo lahko, ker smo jo tako dobro odnesli. Smo pač imeli krompir. Imamo pa tudi svobodo in mir. Kaj si želimo še več? Da bi le v tej čudoviti deželici pod Triglavom in v naši Sevnici pod Listco bilo in še dolgo ostalo čim dlje in vsaj tako. Bodimo hvaležni za vse, kar imamo in si recimo, saj nam je vendar lepo. Kratka pripoved z brodom preko Save. Stojim na bregu Save in zaskrbljeno pogledujem v nemirne valove. Ne morem se odločiti, naj se odpeljem na drugo stran reke ali ne. Mož me spodbuja in zagotavlja, da bo prevoz varen. Ja, seveda si mislim, nikoli nisem videla broda v živo, le v filmih in na fotografijah. Tiste čase, ko so vaščani živeli v Savi, uporabljali brod, sem živela na Gorenjskem. Med cincanjem bi ali ne bi šla, se nama priključi nekaj izletnikov, predvsem turistov iz bližnjih Čateških Toplic. Izvedeli so za turistično znamenitost vožnjo z brodom, ki ima že 130-letno tradicijo in se preko Save povezuje s krajem Mostec pri Logovi. Kmalu opazim, da se nam z nasprotnega brega po reki približuje velik splav, pritrjen na dva kovinska čolna. Z vitlom je pripet na jeklenico, razpeto visoko nad vodo, da ga valovi ne bi odnesli. Brodar ga med vožnjo z dolgim krmilnim veslom uspešno usmerja. Brod mirno pristane in kar naenkrat se zavem, da skupaj s potniki brez strahu stopam na ne. V senci pod razpeto ponjavo je vožnja prijetna, občasno rahlo zibanje me spomni, da se le peljem po vodi. Vožnja je kratka in pustolovščina tudi. V Mostecu se sprehajava ob reki. Mož mi pripoveduje, da je nekoč v njegovem otroštvu čez Savo vozil brod v Radečah, na Šmarčni, na Blanci, v Rajhenburgu, od leta 53 Brestanica in gotovo še kje vzdolž reke, a se tega ne spomni. Domači so za pot v Krško in okolico uporabljali brod v Rajhenburgu, ker so živeli na levem bregu Save. Bil je velik in prostoren, z ograjo in majhno hišico za brodarjevo zavetje. Z njim so prevažali ljudi, včasih vozove s konjsko prego ali pa živino. Prevoz je bilo treba plačati. Tako je njegova mama, revna kmečka žena, mati številnih otrok, dvakrat ali trikrat na teden odhajala peš v Rajhenburg iz Rožnega. Nato z brodom preko reke in dalje zopet peš v Krško, po isti poti pa tudi nazaj. Na rami je nosila koš, ki je bil včasih poln gob, drugič borovnic in spet pečene potice. V rokah je držala še ceker za klano kokoško ali s hlebcem kruha. Vse to je prodajala stalnim strankam po gospodskih hišah, kot je rekla sama. Gobe in borovnice so nabirali otroci, te so se dobro prodajale. Bratje in sestre so se zavedali,
da bodo lahko starši kupili nove zvezke in knjige za šolo, da bo nekdo od njih dobil nove čevlje ali vsaj hlače. Vsak dinar, ki ga je mama prinesla domov, je bil zlata vreden. V osnovni šoli na Blanci je imel sošolce, ki so se k pouku z brodom pripeljali preko Save. Živeli so v bližnjih vaseh čez reko. Če je nastopilo močno deževje, je reka narasla in teh učencev ni bilo k pouku. Zaskrbljeno so otroci z učiteljem odhiteli na obrežje pogledati, če bo brod vozil. Ali bodo sošolcem onkraj razpenjenih valov samo pomahali v pozdrav. Ob jesenskem deževju je Sava redno poplavljala. Zalivala hiše in polja. Zgodilo se je, da so močni valovi seboj odnesli brod, ki so ga pozneje našli zagozdenega v vejevju nižje ob reki in ga s pomočjo konjske vprege vrnili v pristan. Sošolci, ki so po pouku odhajali v brodu, je včasih odšel pogledat kovača, ki je podkoval konje. Bilo je zelo zanimivo opazovati mojstra, ki je spretno položil žarečo potkev konju pod nakopito. Ugotovil je, da on že ne bi bil za kovača, saj se preveč boji konj. Rajši je opazoval prihajanje in odhajanje broda. Pod staro kovačijo, ki je stala na robu rečnega brega, je bil v bližini pristan za brod, podoben Rajhenburškemu. Pred njegovim odhodom se je vedno nekaj dogajalo. Živina, ki jo je prignal kmet po kolovozu, se je bala stopiti na rahlo zibajoč brod, ki so ga obdajali valovi. Bila je preplašena, saj to ni bilo njeno domače okolje in kmet je imel veliko dela, da je med muhanjem spravil živali na brod. Še več težav je bilo s konjsko vprego. Konj se je pred vstopom upiral, ritav, premikal voz nazaj in včasih ga je le udarec z bičem pripričal, da je stopal dalje. Tudi midva morava nazaj. Spomini bodo počakali, brod pa ne bo, zato pohitiva. To pot vožnja ni mirna. Občasno zibanje valov me plaši, a srečno pristanemo. Ob slovesu se prijaznemu brodarju vsi zahvalimo za varen prevoz, sama pa v mislih tudi za nepozabno doživetje plovbe z brodom preko Save. Dinas, ko pogosto se špranciram, vmes v vrečo smeti pobiram. Pripognem se po peksne, steklenice, revije in plenice. Zagledam en kupček papirja, previdno ga dvignem. Z njim kakec je pokrit. Presneta red, kakšta bila ti je sila, da si drekca kar tukaj spustila. Vreča je polna smeti, meni pa se domov mudi, da pospravim na svoje mesto pobrane smeti. Vse bom na Dinos zapeljala, vse sem v reklami prebrala. Dajmo industriji nazaj odpadne surovine, da nam zemlja prehitro ne mine. Lepe pesmi so prepevali, jaz pa nisem pel, nisem bil vesel, pa tudi z njim.
nisem bil, nisem bil vesel, pa tudi z njimi nisem šel. Šel sem tja, lepo mlado je dekle. Dolge črne kodrove ima lase, oči modre kot naše nebo. Usta mala, vedno nasmejala. Nedra trda kot okrasne bučki dve, paso oska, kot dve leske so. Boki in ta zadnja plato krogli, še lepše noge so. Kako naj pridem jaz do nje? Ako rajža naj velja, stopil sem pred njo, rekel tja en dan, dekle, ti si meni všeč. In moja boš pa pika. A čez čas tresk po licu. Au, kako to boli. Zakaj pa to? A nič za to. Dobil sem jo pa ne. Gora. Oska strma je pot. Umedlo ubitega vrha. Kapljice so kot prha, ki umivajo s čelami pot. Nad mano mokra sivina, ob meni ostre skale. Utrujene so moje noge, daleč je naša dolina. Topli žarki posušijo meglo, gore zažarijo v svoji lepoti. Hitim tem čudesom naproti, ki pred mano kipijo v nebo. Trop gamsov zbeži čez las, se oro požene v višave, zamišlje na zrem udaljave, v tišini ustavi se čas. Samotne mi misli bežijo, čez gore jih veter odnaša, a srce se znova oglaša, tu spomini dalje živijo. Poti časa. Pravijo, da ptice jokajo, jokajo od lakote po ljubezni, jokajo ciljne stiske, ko ne umirijo svojih src in se stiskajo prezeble k nepotešeni strasti. Pravijo, da ni povedati veliko, pravijo, da ni veliko besedi, pravijo, tam ostani, kjer si, pravijo, saj to nisi ti. Smrt seje svoje junake, gnoji davnino. Sredi zagnojene poti vrtnica zlata zbrsti, šteje kaple krvi. Obraz umivaš tolmunu svoje strasti, pena ljubezni poje pišu vetra. Vihrave trave pesem spleta,
zrcalo vode odmev blešči. Veliko luči je odprlo poti spoznanja, cvetlice trgalo, vonjalo misli, grabilo zvezde, zajelo niti neskončno, objelo nove poti spoznanja. Obrane strune časa jokajo korenine svoje, sanje spletajo mrežo zlato. A veste kaj? Na Martinčka pa ne smemo pozabiti, ne? Martinov krst. Naj malce se predstavim, da vas preveč ne gnjavim. Sem jaz en fin gospod, doma prav vse povsod. Ime mi je Martin, iz mošta delam vin. Zato sem zelo šteman, ponoč bolj kot čez dan. Vsi me radi imajo, povsod mi svežka vinca piti dajo. Pa tudi brez račke ali gosi, Martinovanja ni. Ko mene so krstili, z merlotom napojili, rebulo, malvazijo in teran, zdaj pijem vsak tam. Vem, da nikogar nič ne moti, če me kdo s cvičkom v gostilni zaloti. Tudi malvazija, rizling, chardonnay, po grlu brez problema steče, to se ve. Navdušil sem se tudi za to kaj. Še raje pijem ga kot čaj. Pa kabernet, refošk, teran, brez njih zapravljen bil bi dan. Ne bom imen več vinc našteval, ki z njimi sem si želodček okreval. Na zdravje zdaj, praznična sevnica in vsa moja domovina. Hvala vsem, ki se ob vinskem krstu spomnite na svetega Martina. Papir, kaj vse on prenese. Sporočila lepa ali žalostna, ljubezenska ali sodniška, kar naenkrat postanejo viška. Pa kartoni, časopisi in revije povsod ležijo, povsod nam smetijo. Jih treba je spremeniti, uporabno stvar iz njih narediti. Poglejte, kaj vse so pridne roke naredile, koliko različnih stvari so ga zbile. Novo podobo papir je dobil, še nekaj časa med nami bo živ. Veliko se da iz zavrženega papirja narediti, se ga da zložiti, zrolati ali pa zviti. Samo šmirgl papirja ne smeš, namesto toaletnega papirja uporabiti. Ne sedi tvoj
Bogu domu zvesto stavdi, bo tvoj sin. Ne sedi tvoji, Bogu domu zvesto stavdi, bo tvoj starega hrasta. Pod krošnjami starega hrasta
sem zaljubil se vate. Koroške objekt imale so najo, nama daje senco in toplino. Dežno sem te objel, presenečena si bila. Na licu te poljubil usta, takrat prvič rekel, rada imam. Dolgo sreča, srečna sva bila, ljubezenešno si delila. Bila drug ob drugem, zaljubljena oba. Sreča ljubezni naklonjena nama ni, po dolgem času vračam se nazaj v rodni kraj, na mesto prvega poljuba, ko sva ljubila se. Po dvemi starega hrasta, neskončno je bilo lepo. Sam sem zdaj tu spomini, hrast in veje vedno so še tu, a naj ljubezni ni, le spomini. Čas mirno teče naprej. Kako želim si, da bi bila v meni, da spomine bi obudila, a vem, da te ne bo. Zakaj tako kruta je usoda, da ti nekdo vzame to, kar imaš? Sedaj spomini so ostali, na ljubezen prvo. Vse še vrnem, morda, pa boš le prišla. Se spomnila na čas, ko srečna sva bila. Ko sem ti rekel, rad imam. Kjerkoli si, pridi in povej, vejem starega hrasta, da rada si imela me. Veter bo zapihal, uvedal bo, da v srcu nosiš spomine najne. Iz cikla razmišljanja. Čas prihaja, prehaja, pronica skozi nas, za nami pušča spomine, pred nami skipeva upanja, radosti. Prepojeno s časom, sožitje s trenutkom, stoletjem, s tisočletjem, prepletenost z večnostjo časa. Kje smo? Tu živimo z mislijo, da smo edinstveni, najmočnejši, da smo os življenja, vodilo za druge. A kaj smo? Mehurček sedanjosti, kvark preteklosti, prihodnosti. Kaj predstavljamo v tem trenutku? Pomenimo v tem življenju. Smo prosto gibajoči, priščvrščeni, povezani. Smo gen žilju stvarstva, energetska celica božanstva. Smo prizemljeni, prosti, zračni, a priklenjeni na rast, gibanje, življenje, na življenje večnosti stvarstva. Vsega je enkrat konec, ne? Nekoč, ko bom umaril, ko nekoč, ko vsi bom jaz umaril, svoje utrujene oči zaparil, se bo ob meni zbrala vsa žlahta, tudi tista, ki se je po domače reče, da raztrgana je plahta. Od blizu in daleč bodo vsi prišli, iz sosednjih mest in iz vasi. Res se spodobi, da še zadnjič se odmrliča vsak dostojno poslovi. Zvenci, cvetjem vseh vrst, gomila moja bo zasuta. Naj se vidi, kdo je tist, ki si največji venec kupiti upa. Zraven bodo potiho šepetali, res to je bil on fejst možak. Mu spomenik postaviti moramo dovolj velik in težak. Tak, ki mu daleč to okrog, ne bo enak. Škoda, da ne bom več živ, saj bom vendar umrl. Sicer najraje bi se iz groba na ves glas zadaril. Odstranite pršto cvetje in bahavi spomenik. Ko sem bil še živ, ste me klicali z imeni vseh živali. Ne človek, le osel, slon sem bil, pa bik. Pomislim, a je to človek? So to ljudje, če se kar čez noč
če krst čez toč svoj lik v kameleona spremene. Za konec prijetnega večera pa še ena Martinova. Preljubi, sveti Martin, ti mošt spreminjaš v vin. Ponižno te prosim, rotim, še vodo spremeni v vin. Te bom hvalil, častil, na tvoje zdravje ga pil. Če mi to čudež narediš, pa to s to gospo dobiš. Tako, spoštovani gostje, upam, da je večer bil prijeten, malo smo se nasmejali, uživali in zdaj pa imate še priložnost, da svoje učke napolnite z izdelki naših marjetic. Lepo je bilo, da ste se udeležili našega tega večera, bi pa in zahvala posebej še gospe Aniti, ki lepo sprejme vsako leto nas v svoj hram kulture, tako da se zahvaljujemo in pa, če nas bote še sprejeli. Seveda, brez skrbi. Pa, gospa Anica, imate še vi kakšno misel? Izvolite. Želela sem, da tudi vam hvala na obisk, hvala. Prepleta se pa še ena kultura tu danes v hramu kulture in sicer slikarji. Poglejte si, kakšne čudovite slike delajo naši upokojenci, tako da tudi njih ne smemo pozabiti. Hvala vsem. Hvala vsem in vsakemu posebej, da ste tu, da ste ustvarili ta prečudovit večer. In ostanite zdravi. Povabim vas pa tam zadaj še na klepet in na kozarček. Hvala vam. Ja, to je to. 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 Ja, to je to.